Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o tem, o čemer se ne govori, in sicer o splavu. Veste, da sem da popolnoma šokirana, ampak res šokirana in se nekaj moram posneti video, ker dejstvo je, da o tem pač nihče ne govori. V Sloveniji je pač splav legalno dovoljen, ženska odloča o svojem telesu, zgodi se, ne more pač otroke preseneti, v vsakem primeru se lahko odloči, kadarkoli želi za splav. In dejstvo je, da o psihičnih posledicah nihče ne govori. In to bi morala vedeti vsaka ženska, preden se odloči za splav, da dejansko dokazano, to je raziskava, zdaj zakaj vem, moja hčerka, srednja Pija, je delala seminarsko nalogo za psihologijo, zdaj pred zaključkom srednje šole, in je imela raziskavo med dijaki, mnenje dijakov na splav in avtanazijo. Zanimivo je, da ogromno dijakov sploh ne ve, kaj to pomeni avtanazija. In dejansko so do avtanazije splošno naperjeni na ta način, da je to uboj. Medtem, ko proti splavu so skoraj da niso, mislim, zelo malo ljudi, je proti splavu in nihče se ne obada s čustvenim ozadjem. No in to čustveno ozadje, kar sem potem prebrala, je pa to, da ženska, ki je splavila, ima 81% večjo možnost, da se kasneje pojavijo psihične težave v primerjavi z ženskami, ki niso splavile. In sem spada več tesnobe, več depresije, več zlorabe drog in alkohola in večja samomorilno vedenje oziroma tudi večja samomorilnost. Pomislite, 81% žensk, ki so splavile, imajo psihične težave. Mislim, to je meni tako, wow, alarm, čisti alarm. Zdaj pa pomislite, kdo je hormonske tablete? Ženska, je to tako? A poznate kakšnega moškega, ki je hormonske tablete? Ne. Dejstvo je, da ženske, tudi jaz sem uporabljala hormonske tablete, kontracepcija. Jaz verjamem, da naša znanost je tako pametna, da so sigurno pogruntali tabletko za moškega. Ampak jemo jih samo ženske. A ni zanimivo to? In nihče se spet ne vpraša, kakšne posledice ima na dolgi rok uporabla hormonskih tablet. Recimo, kar sem jaz prepričana, je pojav celulita. To je prva zadeva, taka fizična. Ampak zdaj, če pa gledamo na to, da je to povezan pač z delovanjem čakar. In vsa krivda, povezana s spolnostjo, ženske jo skladiščimo na spolno čakro. Spolna čakra, ko pa ne deluje dobre, se začnejo pojavljati težave z mehurjem, težave s krvjo, slabokrvnost, lahko tudi rak na krvi, težave z limfom, zastajanje vode v telesu, zatekanje telesa, tudi težave s sklepi, bolečine v nogah, povešana menstruacija maternica, pojav depresije in težave s ščitnico in težave z koncentracijo. Dejansko ženska, ki ima občutek krivde, ne, na tem predelu spolne čakre, tudi recimo ženske, ki so bile spolno zlorabljene, se ravno tako zgodi, seveda tudi moški, ki so bili spolno zlorabljeni, imajo enake težave. Ampak prav pri splavu dejstvo je, da večji del odgovornosti nosi ženska. No zdaj pa seveda vse te knjige, ki jih berem, mislim, da sem brala v knjigi Angeli v tvojih laseh od, ne bom vedela, katera avtorca je, v glavnem Angeli v tvojih laseh, tam avtorca pravi, da dušica ve, da je možnost, da bo ženska splavila. In da potem ta dušica, ki se ne rodi, da ona, ki ta avtorca Ronda, se meni se zdi, da je ime, v glavnem ona vidi te dušice nerojenih otrok, kot angelčke, ki spremljajo žensko. No in v glavnem tako pravi, nihče te ne obsoja, obsojaš se ti sama. No, to je prva zadeva. Druga zadeva, da zdaj, ko berem knjigo Vrnitev vračev, mislim, da je tako naslov,
dejansko v tej knjigi pa pišem, da na konc koncev ženska, ki naredi splav, nosi odgovornost, zato ker duša ima že pripravljen načrt, s katerimi ljudmi bo predelala določeno karmo. In v bistvu ta dušica se ne more roditi, ne more narediti ta načrt duše in more spet čakati, je v čakalnici, a ne, da se poklopijo vse te ključne zadeve. No in zadnjič, ko sem govorila s tem gospodom, ki mi pomaga pri energijskem čiščenju, je rekel, ker sem ga spraševala, kako je to možno, da recimo ta mala hčerka naša, ne, Anja, ko se je rodila, dejansko po vseh zakonih plodnosti pa neplodnosti, dejansko je sem bila noseča. Ok, dobro, noseča sem. Ker, dobro, to je moje osebno mnenje, jaz splava ne bi delala, ampak sem preverjala z mišičnim testom. Joj, ne morete verjeti in dajte še vi sprobati. Ko sem pa preverjala z mišičnim testom, je pa dejansko v zapisu moje duše bila jeza na partnerja in seveda na bivšega moža, ker v preteklih življenjih sva bila pa tudi že partnerja in me je prosilo v splav. A vidite, jeza ne zgine. In dejansko tudi pri tem otroku nisem bila podprta, ko sem zanosila in sem dobesedno imela sama odločitev, kaj bom naredila. Prva beseda in zdaj to je sicer resnica, na konc koncov taka je. In verjamem, da marsi katera izmed vas žensk ni podprta. Prva beseda, ko sem rekla, noseča sem, je rekel, ta otrok ni moj. Je zdaj eno stvar, kako je zaznamoval otroka, drugo stvar pa, kako sem se jaz počutila, ker, a ne, se pravi, ki pobereš otroka? Tamle za vogalom daš narezen noge, pa ta prvo, ki pride mem, te napumpa. Halo? A ne? In seveda to je zdaj moja šola predelovanja. Zdaj, zakaj vam to govorim? Zato, ker je to moja jeza iz preteklih življenj, ker ravno tako nisem bila podprta in v preteklih življenjih sem že delala splave. V tem ga ne bi naredila. Zdaj pa poglejte. In pomeni, da ta energija je ostala zakodirana na drugi, na spolni čakri. In blokada na spolni čakri, seveda sem večkrat imela težave z mehurjem, seveda sem imela večkrat težave, no lejte, tudi hripav glas, težave z ščitnico, z stajanjem vode, celulit, ja, juhej, vse to sem imela, imam na konc koncov, ne, recimo težave s celulitom, a ne, celulit je na podlagi hormonskih težav, ampak zastala energija na bazi spolne čakre je točno s tem povezana, celulit in zastajanje limfe in na konc koncov rak na limfi, limfom, je pa dejansko povezan točno s tem, da je treba prečistiti spolno čakro. Juhej. A ne? Dela, kakor hočemo. V glavnem, zdaj, če pogledamo, kaj je treba narediti. Ali pa naprej vam bom razložila še ene par stvari, ker ne vem, če je sploh v Sloveniji že narejena kakšna raziskava, povezava med pojavom raka in med tem, ko ženska naredi splav. Se pravi, ta povezava, ampak moje opažanje je preko mojih strank, da ogromno žensk, ki imajo težave z rakom na prsih ali na rodilih, so imele splav. Tudi težave, recimo rak na prsih, je povezan s tem, da je ženska imela spontani splav, pa je v bistvu njen partner naredil tako, kaj se bo sekirala, gremo dalje. In je šla naslednji dan v službo, namesto, da bi si vzela čas za žalovanje, namesto, da bi dala temu otročku ime, mu naredila grobek, se poslovila od njega. Ona je to potlačila in šla naprej. Dejansko ni bila podprta in tak primer je, dejansko, ko je začela krvaveti, ne vem v katerem mesecu nosečnosti, mož je mogel iti na službeno pot, njemu to ni bilo pomemben, pač naj te pele tast in jo je odpelo pač oče v porodnišnico in kaj se bo sekirala. No, v bistvu je potlačil njena čustva, s tem se nihče ni ukvarjal, ona je potem naslednji dan, ko je prišla iz čiščenja domov, šla normalno v službo, kot da se ni nič ne zgodil.
in jeza je ostala in žalost je ostala. In to, da ni mogla dojiti tega otroka, to je na energetskem nivoju pač ostalo. A ne izživi ta čustva. Zato je toliko pomembno, če pride do splava, da si ženska vzame čas za žalovanje. Če je, ne glede na to, kakšen splav je, tudi ženska, ki je naredila splav, ker ni bila podprta, naj naredi grobek za tega otroka, naj ga poimenuje, naj se pomiri sama s sabo, da takrat ni zmogla. Se pravi, je potrebno, da odpusti sebi, ker takrat ni zmogla. Ker v tistem zavedanju, po tistem času ni enostavno imela dovolj moči, da bi naredila drugače. In dejstvo je, da je to treba pozdraviti, to zastalo energijo. No, zato je tako pomembno ta doba žalovanja. Zdaj pa pojmo naprej na spolno čakro. Spolna čakra, tukaj na zemlji smo, je povezana dejansko s tem, da se aktivira. Zadnjič, ko sem govorila z enim gospodom, je rekel, tale naša prostata je najbolj lena mišica, kar jo imamo. Je rekel, to je tako, kot kardan pri traktorjih, treba je podmazati. Če ti ne podmažeš, enostavno ne funkcionira. No, ampak dejstvo je, da moški točno vejo, da je treba to železo podmazati, ne? Da je treba, da deluje, ker v nasprotnem primeru enostavno neha delovati. Zdaj pa s čim tehnično? Treba je dodati olje. No, to zdaj za moške vsi veste. Če kardan ne deluje, treba podmazati, date pač čim bolj temno olje. V tem primeru bučna semena. Bučna semena seveda lahko zobate, njih 15 na dan, seveda pa lahko uporabljate tudi, recimo odličen je pesto iz bučnih semen, ki imate ta recept, imate recept v knjigi, ko ima življenje žur, tukaj noter imate in date zraven potem skuto, pa veliko bučnega olja zraven, lahko zraven popečen ajdov kruh in je lahko to odlična večerja. No, tako da to je zdaj en nasvet, recimo, za moške, kaj pa ženske. Vsekakor tudi dobre maščobe, v vsakmu primeru, ker hormoni so topni v maščobi. Za ženske predvsem omega-3 maščobna kislina, se pravi ribje olje, krilovo olje, zdaj pri meni lahko dobite res kvalitetno omega-3, v čem je različna moja omega-3 od vseh ostalih oziroma omega-3 podjetja Neolife, a veste v čem? Noter je družina 8 različnih omega-3 in ponavad, ko vi greste v trgovino, lahko dobite ali pa v lekarno dobite 1 ali 2, maksimalno 3 različne maščobne kisline. In te družina maščobnih kislin so pa pomembne zato, ker delujejo v sinergiji med sabo, se dopolnjujejo. In neodvisna organizacija iz Londona, iz Anglije, je delala raziskavo za najbolj čisto omega-3 na svetu in dejansko smo dobili priznanje, da je omega-3 podjetja Neolife najbolj čista omega-3 tudi primerna za bodoče mamice, kar dejstvo je, da omega-3 pa deluje potem na razvoj možganov, deluje na kosti, na vezna tkiva, spet podmaže vse, kar je tehnično. No zdaj, če gremo naprej, poleg omega-3 za hormonsko delovanje žensk, E-vitamin. E-vitamin je antioksidant, ki je topen v maščobi. Dejstvo je, da morate biti pozorni, da kupujete naravni E-vitamin. Pri meni na spletni strani ga lahko dobite kot wheat germol, to pomeni olje iz pšeničnih kalčkov. Spet družina 8 različnih toko trienolov, pa toko še nekaj, v glavnem teh zadev, ki sestavljajo E-vitamin. Vsakmo primeru dejstvo je, da E-vitamin je potreben za prekrvavitev, tako pri ženskah za maternico, kot pri moških podmaže, v bistvu poveča prekrvavitev tudi spolnih organov. No, zdaj pa gremo naprej. Pri ženskah je pa ključno, da razumemo, da je pomembno, da doživljamo pač orgazem. Ne? To je ta energija kundalini. Če si predstavljate, da je to energija, ki gre po hrbtenici navzgor in to je zemeljska energija. Ne? Zemeljsko energijo, vem, da sem v enem poletnem videu že govorila o tem, da nekoč so naše babice hodile, so imele te dolge obleke in so hodile spodaj brez, ker dejstvo je, da za hlačke se nihče ni videl, če jih imajo ali pa nimajo. In nekje sem prebrala, mislim, da na portalu Beba Amur,
to je srbski portal, da recimo te stara ljudstva ali pa tudi noše, ne nazadnje, ne so vse ženske imele krila v obliki taka tulca, ne, kot ene piramide. S tem je ženska lažje srkala energijo zemlje. A ne, zdaj sploh, če je bila od spodaj brez hlač, ki je v bistvu bila direktno povezana z energijo zemlje. In to še vedno velja na konc koncu, ne? V današnjem času hodimo ženske pač v hlačah in s tem tudi blokiramo dotok zemeljske energije. Hvala Bogu se bo ogrel, tako da, da bomo spet lahko v oblekah, v krilih, v bolj sproščenih zadevah. In predvsem, kaj še hrani to prvo, drugo čakro, ne? Ker te dve čakri sta med sabo v delovanju. To si lahko predstavljate tisti, ki ste bolj tehnično usmerjeni, kot dva pola, kot elektromagnetno polje, a ne, poteka energija med prvo in drugo čakro, a ne, prva čakra je na koncu trtice in med spolno čakro, ki je na sramni kosti, in v bistvu tvori se energija in se po hrbtenici spravi v možgane. No in vsakič, ko ženska doživi vrhunec, orgazem, se poveča ta pretok. Zdaj mogoče se vprašate, kaj pa zdaj, jaz sem pa sama, kje nekaj še ga najdem, kar tako, ne rabite. Gre se za to, da tudi tukaj je ljubezen do sebe. To potrebuje tvoje telo, pač potrebuje. In dobro vemo, ženska, ki je izžeta, ki je najprej ugasne, spolna sla, ugasne, peč, začnejo zepst, brez energije je sesuta in tako naprej. Zato je pomembno, pač potrebno je doživeti vrhunec. Zdaj, kako boste vi do tega prišli, je vaša stvar, ampak dejstvo je, sebe dotikati, to ni greh. To je bedarija, ki se jo je izmislila cirkev. In dejstvo je, da tukaj noter tiste, ki ste v paru, veste, da imate možnosti kreacije, še pa še, kar recimo zanimivo, da zdaj ne me držati za besedo, ampak mislim, da je v bistvu v sanskrtu, v tem starodavnem indijskem jeziku, je prva oziroma druga čakra Sadishvata, meni se zdi, da je tako, ampak predvsem pomeni pa, da je prevod, pomeni sladkost, polje, kjer se izražaš, center izražanja tebe. A je to to? In ne, mi po krščanskem izročilu smo pa dejansko tukaj blokirani. Prav blokirani. No in zdaj, če se vrnem na to moderno doktrino splavov, kam se spet žensko rani? V njeno ženskost. Točno tja. Zato, ja, pa o tem sem tudi že govorila o spolnih partnerjih, kako črvički se, a ne, naselijo v maternici, kako jih je potrebno zdravilno molitvijo dekodiranja pospraviti ven. Tako da ja, vsem tem pišem v novi knjigi, tole o čakrah pišem v tej knjigi, ki bo tudi še letos izšla, mogoče bo to naslov, ko imajo čakre moč, žur, ampak zdaj v tej knjigi, mislim, da bo naslov, povrnite si svojo božansko moč, ki bo izšla v kratkem, dejansko v roku 2 mesecev, mesec pa pol. Tega se pa toliko veselim in tudi že o tem govorim. Pač treba se izpovniti, kdo v resnici smo. In predvsem, lejte, tudi moški, tudi vi imate ženski plat energije. Čas je, da uravnamo ženski in moški pol. Vsak mu izmed nas je. Čas je, da se osvobodimo obsojanja, sploh kar se tiče spolnosti. Ta je pa recimo tukaj v moja generacija Lega Pedra, a? Točno kaže na to, da ne sprejema vidika človek, ki tako reče, sebe, ki je pa mogoče isto spolno usmerjen. Tako da, ja, to je vse povezano s spolnostjo. In bom zaključila tale video s tem, kar je rekla gospa Darinka. To je ta moja gospa iz moja. Gospa, ki v Radovljici, ki je čisti medij in je rekla, ko sem zaključila po ločitvi, sem potem še enega partnerja imela, veste, kaj mi je rekla? Koliko ste pa, vi babe butaste, ne, in drugo izraz je uporabila, blesove. No, besedno, ja, kaj si nakupala, če bi ti, ja, ok, lejte. Dejstvo je, da te stvari niso heci, da je to življenjska energija in ko jo pokuriš svojo življenjsko energijo, gre tvoja mladost.
Zdaj pa, ja. Biti pameten v tem svetu je zanimivo. Delati korake za sebe je še bolj zanimivo. Predvsem, tudi ta gospa Darinka je rekla, kaj misliš, da so, da, zakaj duše prihajajo sem na to zemljo? Je rekla, hodijo sem seksat. Pa na konc koncev, lejte, a se ne vrti vse okrog tega, kdo je koga prevaral, kdo je s kom, kdo je koga ranil, kaj ta naredil, kaj ono naredil in vse nekako povezan s prvo pa drugo čakro. In vsi bi meditirali, bi bili duhovni, vse bi bilo, ne vem, tam gor vse, ki ptički pojejo, a nihče se ne bi ukvarjal s tem, kar je temelj. In ne gre, dokler ne bomo počistili temeljev in tudi na konc koncev odkrito spregovorili o tem, pozabite. Na duhovnost, pa v nebo vzetje, pa ne vem, kaj še vse. To so dejansko lepe pravljice, dokler ne počistimo tega, kar nas zadržujemo, zadržuje, ne moramo leteti. Tako pač je. In dokler smo na tem, da ne počistimo temeljev, s tem, ko meditiramo neke te skupinske meditacije, ki se dogajajo, se dejansko je naš domet samo do nizkega astralnega sveta in dejansko nas je vlečemo umazano energijo astrala. Pa se pa človek vpraša, zakaj imamo zmerom več težav. Paste, kaj delajte. Paste, predvsem pa ni vse zlato, kar se sveti, kar danes so. Gurujev je, kakor hočete, je to tako, Slovenija je pa res wow, jaz ne vem, če je druge to poplava gurujev, ampak paste, čemu sledite. Sledite sebi, pa svojemu občutku. Pejte večkrat v gozd, pa objemte drevo, da spusti na vas tiste drobne, v bistvu zaščito za sebe, ampak za vas blagodejne snovi, ki vas obnavljajo. In ne rabite nobenih skupinskih meditacij. Delajte to za sebe, zato, ker imate sebe radi. Uživajte.